Dobro jutro, dragi otroci, drage šolarke, šolarji, seveda vzgojiteljice, vzgojitelji, učiteljice, učitelji. Danes je prav poseben dan, prav posebno jutro, ker je končno napočil tudi dan za slovenski tradicionalni zdrav zajtrk. Končno zakaj? Ker smo ga morali zaradi zdravja, zaradi epidemije prestaviti, ampak smo se takrat vsi skupaj zavezali, da ga bomo zanesljivo izpeljali. In zato danes dvojno zdrav slovenski tradicionalni zajtrk. Naj vam tekne, ne pozabite, zajtrk je začetek vsakega dobrega dneva in če je zdrav, je potem zanesljivo tudi dan več kot izvrsten. Dobar tek z jabolkom, saj veste, to je ta, ki prežene vse bolečine, vsako bolezen, pa tudi vsako slabo voljo stran, če začnete z njim uspešno vaš dan. Dobar tek!